Lep pozdrav vsem skupaj, hvala, da ste prišli. Nocojšnje predavanje ima naslov Nastanki socialistične politike. Jaz sem nekaj materijala pripravil, tako da bomo imeli v bistvu neko izhodišče za debato, si pa seveda želim, da predvsem temu posvetimo nocojšnji večer. Zdaj se mi, da v bistvu, ko govorimo o zgodovini socialistične politike, ne moramo se v resnici omejiti izključno na socializem kot tak, na socializem, ki v bistvu že z nekim svojim samozavedanjem nastopi na zgodovinskem odru, ampak, če smem nekako heglovsko reči, se mi zdi, da v bistvu v to zgodovino potrebno prištevati vse druge emancipatorne boje, boje za pravično in svobodno družbo in v tem smislu se mi tudi ne zdi na ključe, da je pač že Karl Marx rekel, da se mu je zdel Spartak, se pravi voditelj velikih suženskih uporov v rimskem imperiju, eden najlepših, najboljših predstavnikov rimskega antičnega proletarijata. Zdi se mi, da tle bi lahko tudi linijo vlekli naprej do kmečkih uporov in do podobnih emancipatornih vzgibov. Ampak vendarle, socializem je neko specifično ime, je neka specifična politična praksa, ki je odgovor na neko specifično človeško zagato po imenu kapitalizem. In mi se bomo v bistvu tem začetnim fazam socializma v današnjem predavanju posvetili. Poskušali se bomo osredotočiti predvsem na obdobje pred oktobrsko revolucijo, zato bomo v bistvu začeli z nekim kratkim pregledom tega, kar že Karl Marx in Friedrich Engels v komunističnem manifestu detektirata, katalogizirata kot razne lažne alternative kapitalizmu, ne zgolj zato, ker so že takrat obstajali, ampak tudi in predvsem zaradi tega, ker v raznih preoblekah tudi danes obstajajo. Nekaj se bomo posvetili tudi nemški socialdemokraciji, ki se je oblikovala še za časa njunega življenja, tudi Friedrich Engels je bil predvsem v raznih korespondencah z voditelji takratne nemške socialdemokracije, Augustom Beblom, Lasalom in podobnimi, ampak kot je pač splošno znano, je v bistvu ta izredno močna organizacija, ta neka plemenica evropskega proletarijata doživela precej tragičen zlom na začetku prve svetovne vojne, ko je pač prišlo do tega tragičnega glasovanja za vojne kredite. In takrat so bile v bistvu samo štiri stranke, med njimi tudi bolševiki, ki so se pač uprli temu glasovanju in v resnici bomo pač skušali tudi tle znotraj tega predavanja pokazati po eni strani, kako je Lenin in bolševizem zadolžen pri nemški socialdemokraciji, v resnici kako je pač takrat, ko je njej na tem najbolj dramatičnem zgodovinskem testu spodletelo Lenin in bolševiki predstavljali tisto opcijo, ki je pač to nadaljevala, ki je vsaj po mojem prepričanju to do neke mere najdlje zgodovinsko prignala. S tem seveda tudi naletela na svoje realne zgodovinske omejitve, ampak to mislim, da se bolj nam danes kot izziv postavlja in kot analitičen izziv in kot političen izziv. Se pravi, in kako to premisliti, kontekstualizirati zgodovinsko in kaj narediti s to zgodovino danes, ko se spet zdi, oziroma prav gotovo je, en aktualen zgodovinski trenutek za ponovno prenovo socialističnih idej in organizacij in vsega tega. Kot rečeno, komunistični manifest ni zdaj samo neko klasično branje, za katerega se vsekakor spodobi, da ga vsi poznamo, ampak je tudi potem, ko smo bolj intimno seznanjeni z opusom Karla Marxa in Friedricha Engelsa, se pravi z njunimi zrelimi deli, tle govorim predvsem o kritiki politične ekonomije, se pravi v delih, kot so Grundrisse, prispeva kritiki politične ekonomije in pa seveda Kapital, vsi trije zvezki. Tisto, kar je zanimivo pri komunističnem manifestu je, da bi lahko v bistvu zelo jasno pokazali, da se marsikakšna tema, ki se potem veliko bolj jasneje razvije, razgrne skozi ta zrela dela, kot jih nekateri imenujemo, da se že tukaj v teh najzgodnejših delih pojavljajo zametki za to zrelo teorijo. Tukaj bi pač sam navrgel, da mi v tem smislu je bližje neko razumevanje marksizma kot, oziroma Marksovega opusa kot nekega bolj organskega opusa, kjer je mogoče videti več kontinuitet kot pa diskontinuitet. Tako da, če sem se že prej izrekel za Hegla, se lahko zdaj še proti Altizerju izrečem. Se pravi, rekli smo, da tisto, kar bo nas tukaj zanimalo, glede na to, da gre bolj za politično predavanje, nas bo zanimalo to, da so že znotraj komunističnega manifesta detektirane neke lažne alternative kapitalizmu, ki se tudi danes pojavljajo. Marx in Engels definirata
tri in to so reakcionarni socializem, konzervativni oziroma buržoazni socializem in pa utopični socializem. Tisto, kar je vsem trem skupno, je to, da v resnici, poleg tega, da seveda so že v osnovi to lažne alternative, tisto, kar te alternative delajo, je, da iz konteksta iztrgajo nek delček kapitalizma, ga kritizirajo, v vsakem primeru pa ne transcendirajo kapitalizma kot takega, ne zgrabijo ga kot neke organske totalitete, kot nekega zgodovinsko ukoreninjenega produkcijskega načina, ampak hočejo znotraj kapitalizma samega v resnici, ne glede na to, kako se same razumejo te alternative, hočejo znotraj kapitalizma samega v bistvu nek boljši svet oblikovati. Tako da, če se najprej osredotočimo na reakcionarni kapitalizem, ta v resnici ne nasprotuje buržoaziji kot taki, ampak v resnici hoče vzpostaviti stari feudalni svet. To je bilo seveda v času pisanja komunističnega manifesta leta 1848 veliko bolj intenzivno prisotno, ker tisti feudalni svet je saj v določenih delih Evrope tudi še izrazito obstajal, zemljiška razveza se še ni povsod zgodila in tako naprej. Ampak vendarle, zdi se mi, da v bistvu ta, če mu rečemo tak reakcionarni socializem v resnici, da še danes kar hara naokrog po svetu. Je v bistvu neko prepričanje, je nek moralni krik ogorčenja, ki se na koncu zvede na to, da so znotraj tega našega kapitalizma bile povožene vse tiste dobre, stare, tradicionalne vrednote, da je nekoč nekje obstajal nek boljši svet, ko se je točno pač vedelo, kje je komu mesto in da je pač to tisti svet, kateremu bi se bilo potrebno vrniti, se pravi nazaj v preteklost. Tisto, kar se v bistvu tukaj pač načrtno ali pa iz čiste naivnosti zamolči, je nek podrobnejši pogled tega starega sveta, ki pa seveda razkrije, da je bil pač to svet neke rigidne verske avtoritete, ki pač ni omogočila nekega silovitega razmaha znanstvenega napredka, da je to svet pač rigidnih patriarhalnih odnosov, kjer so bile pač ženske še izrazito bolj podrejene, kot so sicer še danes, da je pač to svet, v katerem v bistvu tudi ta neka abstraktna individuacija osvoboditev človeka iz teh družinskih spon, ki jo je kapitalizem vendarle omogočil, ni bila omogočena. Skratka, vse tisto, kar je kapitalizem kot nek nov civilizacijski red, kot nek nov produkcijski način znotraj človeštva vendarle dosegu, se v bistvu tukaj zamolči. Se v bistvu želi to kolesje zgodovine obrniti nazaj. Naslednji v vrsti takih lažnih alternativ kapitalizmu, ki tudi danes razstaja naokrog, je konzervativni oziroma buržoazni socializem. Marx in Engels ga v manifestu definirata kot socializem, ki se stoji iz filantropov, humanitarcev, izboljševalcev položaja delavskega razreda, organizatorjev dobrodelnih aktivnosti in pa članov družb za preprečevanje krutosti do živali. Seveda vsaka od naštetih stvari je pomembna in to vrstni konzervativni oziroma buržoazni socializem, kakor smo že prej poskušali vzpostaviti, pač zgrabi nek delček tega sveta, ki jasno je problematičen. Vsem je prekleto jasno, da pač to, kar se dogaja danes delavcem, da pač ljudje, ki so zaposleni, da dva zaposlena starša, kljub temu, da sta zaposlena, pač ne morata sebe, kaj šele svojih otrok preživeti, da se pač znotraj prehransko-predelovalne industrije neka izjemna krutost do živali dogaja, to je vsem jasno. Ampak problem je tukaj pač neka dekontekstualizacija, se pravi, vzame se tisto, kar je slabo, hkrati si pa pač domišlja, da sistemom kot takim, sistemom per se, ni nič narobe. Zdi se mi, da en lep primer takšnega buržoaznega socializma je recimo Bono iz skupine U2, ki zagovarja, da svobodni razmah podjetništva je tisto, kar nas bo rešilo, je tisto, kar bo končalo revščino v Afriki. Ni naključje, da je tudi Jeffrey Sachs človek, ki je bil eden najbolj silovitih advokatov tako imenovane doktrine šoka, ki na srečo nas ni tako intenzivno oplazila,
je pa v Rusiji in pa drugih vzhodnoevropskih državah v času tranzicije pač sesula vse socialne, zdravstvene, izobraževalne sisteme. In tukaj je zanimivo recimo Matjaž Hanžek, ki je nekaj čisto empirične študije delal in pokazal, da je šlo v več deset tisoč smrti posledično to sesutje vseh teh socialnih, izobraževalnih, zdravstvenih sistemov. Se pravi, ta doktrina šoka je bila v tem smislu izrazito kruta. Na koncu dneva je pač ta konzervativni buržoazni socializem pač neka zastrnitev. Spet se ne obravnava kapitalizma kot takega, ampak te njegove ekscese, anomalije. Se pravi, tudi pri nas se ni treba pretirano podarjati, imamo neoliberalne govore o pajdaškem, tovariškem kapitalizmu, udbomafijskem kapitalizmu, kaj pa vem, predikatu najbrž ne manjka. Se pravi, govoriti je mogoče o vseh možnih kapitalizmih, da le ne bi govorili o kapitalizmu kot takem. Med lažnimi alternativami kapitalizmu potem Marx in Engels naštejeta še utopični socializem. Marx tukaj eksplicitno na neki točki pravi, da njemu ne gre za pisanje kuharic prihodnosti. Osebno se mi zdi, da mogoče bi lahko danes v vrste utopičnega socializma ideje o univerzalnem temeljnem dohodku vključili. To je lahko sicer še stvar debate, morda je tukaj kdo, ki zagovarja to, pa se bomo potem lahko pogovarjali. Ampak problem utopičnega socializma je v vsakem primeru ta, da poskuša neke izredno elaborirane različice, neke blueprinte, recepture prihodnosti iz že obstoječe družbe iz cimit. Se pravi, iz tega, kar danes imamo, izmost neko družbo prihodnosti. Ampak to je, mislim, v čist političnem smislu precej retardirano početje, ker pač skok v prihodnost pač ni nek kvantni skok, ampak je vendarle vedno posledica nekih razrednih bojev, skozi katerega se pač ta prihodnost določa, prilagaja, oblikuje. Tako da Marx ko reče, da pač je eksplicitno proti takim zelo podrobnim kuharicam prihodnosti, s tem seveda ne govori o temu, da je tudi proti zamišljanju kakršnekoli družbe prihodnosti. Je pa pač točno na tem stališču, ki smo ga pravkar povedali, da je pač ta družba prihodnosti tudi delo prihodnih ljudi oziroma tistih ljudi, ki se bodo za to družbo borili. Skratka, ni to neka enolončnica, za katero lahko recept že vnaprej napišemo in potem si samo še dobro treba držati vseh sestavin in recepture. Skratka, poskušali smo pokazati, da nekih lažnih alternativ kapitalizmu tako nekoč kot danes ne manjka, da se v bistvu čist konceptualno oziroma svetovno nazorsko te neke lažne alternative precej konsistentno vlečejo že zadnjih 100-150 let, da se v vedno novih preoblekah nam kažejo in vedno znova pač poskušajo zavedno ali pa nezavedno pač zastrniti pogled na kapitalizem kot tak. Zdaj, v današnjem predavanju seveda ne bom šel pretirano v neke konceptualne podrobnosti, mislim, da so drugi tovariši in tovarišice, ki so vam tukaj predavali, že precej tega dela upravili, ampak mogoče bi želel samo počrtati, da ob branju kapitala, če kaj, more postati že takoj na začetku jasno, da gre pač za nek zelo specifično zgodovinsko ukorenjen produkcijski način. Za nek produkcijski način, ki kot tak v pretekli človeški zgodovini še ni obstajal. Srčika vsega tega je seveda pač vprašanje blagovne oziroma vrednostne forme in pač vseh teh dimenzij, ki so noter v njej vsebovane, se pravi temeljnega protisloja med uporabno in menjalno vrednostjo tega protisloja, ki potem čez kolesje kapitala neizogibno na koncu eskalira v splošno strukturno krizo kapitalizma, v kateri seveda živimo tudi danes. Skratka, ta zgodovinska specifičnost nam tudi nalaga nek zgodovinsko specifičen odgovor in poskusom tega odgovora se bomo zdaj posvetili. Prav zato se nam pač zdi, da je smiselno raziskati izkušnjo socialistične levice v preteklem stoletju in tisto, kar sem že prej omenil, kar se mi zdi mogoče najbolj plodno in to ni zdaj samo neka moja osebna kaprica, ampak je v bistvu tudi rezultat nekega polpreteklega dogajanja, ki ga lahko zaimejimo od pričetka te zadnje velike svetovne krize kapitalizma, se pravi nekje od zroma investicijske banke Lehman Brothers, se pravi v obdobje od leta 2008 naprej, ki zdaj teče.
No, to obdobje je pač videlo seveda izrazito silovite upore. Videli smo arabsko pomlad, videli smo gibanje Occupy Wall Street in druga Occupy gibanja, videli smo silovite izbruhe v Londonu, gibanje Indignados v Španiji, pa potem nešteti protesti proti varčevalnim ukrepom se povsod po evropski periferiji in v milejši ali ostrejši obliki smo tudi pri nas doživljali odmeve tega. Zdaj, tisto, kar je pri vsem skupaj izredno zanimivo, hkrati pa pač kaže na nek manjko vsega tega vsesplošnega izbruha ljudskega nezadovoljstva, je to, da smo bili dejansko priča milijonom ljudi na ulicah. Se pravi, kvantitativno gledano, tukaj vsekakor ni manjkala nezaupnica temu vladajočemu redu. Ampak kaj so v bistvu te milijoni na ulicah dosegali? Zdaj, dosegali po eni strani so veliko, dosegali so lahko, da vsaj po mojem prepričanju, neko spremembo v politični zavesti ali pa saj začetek te spremembe, tudi v samem medijskem diskurzu znotraj medijske industrije so se začele določene tematike obravnavati, za katere se je bilo prej treba desetkrat upravičati, preden si jih izgovoril, se pravi, kapitalizem, morda na trenutke celo razredni boj, niso več tako heretične besede dan danes. Pa vendarle, kaj se je pa v bistvu prav kvalitativno v tem političnem smislu spremenilo? Kaj so vsi te milijoni na ulicah Madrida in Barcelone dosegli? V tem smislu je pač potrebno biti strog in kritičen do teh naših naporov in pač povedati, da bore malo, da prav izrazitih socialističnih vlad po Evropi ne najdemo trenutno. In v tem smislu se mi zdi, da so se začele, da smo na začetku nekih bolj plodnih razprav, tudi organizacijskih razprav, kjer pa je pač zanimivo tudi naš pogled v izkušnjo bolševizma, v izkušnjo Lenina, njegove teorije prakse usmeriti. Zdi se mi, da je v bistvu obravnava Lenina neko v resnici precej kompleksno početje. Ne kompleksno v tem smislu že prej omenjenega Hegla ali pa recimo njegovega branja znanosti logike, ki je pač precej očitno kompleksno početje, že po par straneh to postane jasno, ampak bolj kompleksno početje v smislu potopljenosti v nek zgodovinski trenutek. Ne zdi se mi na ključje, da se je prav danes ponovno začela ta razprava o Leninu, o leninizmu, bolševizmu in pa tudi seveda vseh drugih delavskih socialističnih naporih, ki so pač se zvrstili v zadnjih 200 letih. Zdi se mi, da pač ta zgodovinski trenutek, od katerem smo, prav naravno skriči po temu, da se pač kritično spoprijememo, navdihnemo, distanciramo, kakorkoli že, zauzamemo nek celovit, enovit odnos do vseh teh naporov, ki so jih pač naši tovariši, tovarišice že tekom zadnjih 200 let pač izvršili. Morda se zdi, da ko govorimo o Leninu, je potrebna neka obrazložitev, skoraj da neka apologija. Morda bo kdo rekel, pa mar ni od Lenina samo še korak do Stalina. Mar ni tu na delu neka teleološka kauzalnost. Morda res. Ampak po drugi strani se mi zdi izredno lepa misel Viktorja Serža, revolucionarja, sicer anarhistične provenjence, ki je pa v bistvu čist iz prve roke izkusil vso to vrenje neposredno po oktobrski revoluciji, bil kasneje tudi praktično desna roka Georgija Zinovjeva, šefa Kominterne, se pravi komunistične internacionale, tiste internacionale, ki je nasledila to klavrno propadlo drugo internacionalo, ki, kateri se še vrnemo, je v bistvu glasovala za vojne kredite. Tretja internacionala, ki je bila pač po načelih Lenina oblikovana, je v bistvu se zavezala k temu, da kakršnikoli oportunizem, socialni šovinizem, ki se je tako tragično izrazil skozi glasovanje za vojne kredite, bo pač nedopusten. Komunistična internacionala je imela aspiracijo oblikovati neko internacionalno komunistično partijo, se pravi komunistično partijo, katere del bodo komunisti vsega sveta. Jasno je, da kasneje, tekom 30-ih let, je to v bistvu postal neke vrste veleposlaniški aparat stalinistične politike, ampak vendarle, v teh začetnih letih, v katerih je bil prisoten tudi Viktor Serž, je bilo to v bistvu združenje nekih res pristnih pravih revolucionarjev. Marsikakšno vprašanje je bilo še odprto, v tistem času, nekje od leta 17 do 23, je v zraku še kar skozi visela nemška revolucija. In nemška revolucija kot taka bi v resnici lahko poskrbela za precej drugačen razplet. Razplet, ki se je zgodil, nam je znan, iztekel se je v Tretjem rajhu. Ampak,
kaj je tisto, kar nam Viktor Serž pove in je lahko primeren odgovor, zakaj od Lenina ni nujno samo še en korak do Stalina. Citiram. Pogosto govori o tem, da je bil virus stalinizma v bolševizmu že od samega začetka. Temu ne ogovarjam. Vendar je bolševizem vseboval tudi številne druge viruse, celo množico virusov. In tisti, ki so preživeli entuzijazem prvih let zmagovite revolucije, tega ne bi smeli pozabiti. Suditi živega človeka po smrtnih virusih, ki jih je v njegovem truplu razkrila abdukcija in jih je morda v sebi nosil že od rojstva, je torej smiselno. Se pravi, tisto, kar želimo, kar nenehno poudarjam, je to, da odnos do bolševizma oziroma do preteklih socializmov ne more biti enoznačen. Oboje je napačno. Tako popolna afirmacija, se pravi petje hvalospeva v tem režimom, kot neka popolna negacija, se pravi čisto distanciranje do teh poskusov. Ne bom na tem banalnem stališču, da je resnica nekje vmes, ampak lahko pa rečem, da jo je v vsakem primeru potrebno zgrabiti nekako dialektično ali vsaj po kosih. Zdi se mi, da naš tovariš Lev Centrih, ki je tudi vam predaval, tle zelo globoko zapopadil neko temeljno poanto, da je enostavno preteklega, se pravi 20. Stoletja, da ga je popolnoma nemogoče razumeti brez Sovjetske zveze in pa drugih realno obstoječih socializmov. Skratka, je potrebno nek odnos do tega zgraditi in po mojem prepričanju sama zgodovina teh socializmov ostaja notranje izrazito močno razčlenjena. Sovjetska zveza od leta 17 pa nekje do te absolutne stalinistične hegemonizacije na začetku 30, kaj šele na koncu 30-ih let z vsemi temi čistkami na predvečer druge svetovne vojne, je absolutno nekaj drugega kot pa recimo Sovjetska zveza v času druge svetovne vojne ali pa Sovjetska zveza v času Hruščeva, Brežneva, kaj šele v času Gorbačova. Skratka, zdi se, ko bi šli to podrobno raziskovati, da gre v resnici ne samo za različna zgodovinska obdobja, ampak celo za različne zgodovinske veke, za različne zgodovinske države. Pa vendar je bila to pač ena in ista država. Skratka, ne moremo o realsocializmu govoriti kot nekem uniformiranem, sivem, monotonem bloku držav, ki ga tako rada slika liberalna ideologija. Tisto, kar se s tem zgodi, je neka povsem popačena zgodovina, ki nam ne omogoča zadovoljivega razumevanja, ki nam ne omogoča, da bi te zgodovinske poskuse uvajanja socializma nekako učinkovito zgrabili. Že če pogledamo recimo oktobrska revolucija, nek zelo specifičen zgodovinski moment, ki se rodi iz prve svetovne vojne, iz časa začasne vlade, ki je pač časa začasne vlade, ki je strmoglavila carja Nikolaja II., in je trajala od februarja 1917 do potem oktobrske revolucije istega leta. Po drugi strani recimo izkušnja jugoslovanske revolucije. Popolnoma drug zgodovinski kontekst, kontekst nacifašistične okupacije in narodno-osvobodilnega boja, iz katerega se rodi potem socialistična Jugoslavija. Se pravi, kot smo poskušali pokazati, je potrebno ustrajati na nekem dialektičnem odnosu in vendarle poudariti, da so ti zgodovinski poskusi uvajanja socializma imeli v sebi en ogromen, gromozanski emancipatorni potencial. Ne smemo pač pozabiti recimo dejstev, kot so, da je bila Sovjetska zveza ena prvih držav, ki je pač ženskam omogočila volilno pravico, pravico do razveze, Če tudi so se vse te pravice kasneje skozi zgodovinski razvoj začele krčiti oziroma zaobrnile. Da ne govorimo v bistvu nekega fantastičnega izbruha vsega umetniškega potenciala, ki je bil popolnoma nezamisljiv v času caristične revolucije. Zanimivo je recimo že to, kar se je dogajalo na področju kinematografije z veličastnimi režiserji, kot so Dziga Vertov, Lev Kulešov, Eisenstein in podobni. Sploh Dziga Vertov je zanimil svojo tehniko montaže, ki je v bistvu v tistem času presegala vse dosežke takratnega Hollywooda. Tisto, kar je v bistvu znotraj tega zgodovinskega obstoja realno obstoječih socializmov oziroma tega tako imenovanega vzhodnega bloka, tudi izredno pomembno je, da ne gre samo za to, kaj se je znotraj teh držav dogajalo, ampak kakšen vpliv je imel ta socialistični blok tudi na neko neposredno okolico, se pravi recimo v našem primeru na Zahodno Evropo.
ta tako imenovana rdeča grožnja v nekih specifičnih pogojih tako imenovane zlate dobe kapitalizma je imela tudi neke pozitivne tako imenovane spillover učinke tudi za delavski razred v zahodni Nemčiji, Franciji, Španiji in drugod. Da ne govorimo recimo o gibanju neuvrščenih, katerega eden glavnih pobudnic je bila tudi Jugoslavija na njenem čelu Tito. Se pravi, gibanje, ki je v bistvu dalo glas vsem tistim državam Afrike, Azije, ki so se v bistvu po drugi svetovni začele osvobajati kolonialnega režima in so zaradi svoje množičnosti lahko znotraj Združenih narodov bile močan jeziček na tehtnici med tem uniformnim zahodnim in vzhodnim blokom. Se pravi, toliko, koliko se je pač v tistem času slišalo o državah, recimo subsaharske Afrike, se danes seveda nikoli ne sliši. Edino, kar v teh državah slišimo, so pač neke popačene humanitarne katastrofe, pač neko totalno razčlovečenje, tapkanje črncev po glavih in podobno. Po tem hitrem in kratkem risu, po predlogu odnosa, ki bi ga veljalo zauzeti do izkušenj preteklih socializmov, pa bi se želel posvetiti programskemu dokumentu, ki ne bi bil upisan v samo srce teh socializmov, v samo srce Sovjetske zveze. Govora je seveda o Leninovem pamfletu, kaj storiti. Prvo opozorilo, ki ga je takoj velja navesti, da na kljub zloglasnosti, na kljub skoraj da preroškem statusu tega dokumenta, ki ga pač v zgodovini socializma uživa, je sam Lenin 5 let po njegovem izidu eksplicitno poudaril, da je temeljna napaka, ki jo ljudje delajo pri obravnavi tega spisa, da ga trgajo iz posebnega zgodovinskega konteksta, v katerem je bil napisan. In iz specifičnega obdobja v partijskem zgodovinskem razvoju, ki je že zdavnaj presežen. Se pravi, Lenin je že leta 1907, že 10 let pred oktobrsko revolucijo, precej močno distinkcijo do tega, precej močno distanco do tega dokumenta zavzel. Pa vendarle, ta dokument se je nekako ukoreninil se je pa s pomočjo tako zahodnega zgodovinopisja kot sovjetskega zgodovinopisja. Po prepričanju določenih ameriških strokovnjakov naj bi barva in argumentacija tega pamfleta, se pravi kaj storiti, kar skos in skos prevevala vrednote in prepričanje sovjetskega sistema. Pri tem ni temeljnih razlik, kot smo prej poskušali poudariti v obdobju Lenina, Stalina ali Kruščeva. Se pravi, kaj storiti je tista programska platforma, ki nam nekako pove, kaj se bo dogajalo v času Lenina, Stalina, Kruščeva pa vse do Gorbačova. Avtor, ki pokaže, da to vrstna obravnava, kaj storiti, ne bi mogla biti dlje od resnice, je Lars Lee, na čigar izpeljavo se bomo v nadaljevanju tudi naslonili. V svojem izčrpnem in avtoritativnem delu Lenin Rediscovered, What is to be done in context, namreč predstavi povsem drugačno podobo tako Lenina kot tega njegovega spisa. To njegovo študijo lahko seveda samo najtopleje priporočam. Ena od njenih odlik je tudi ta, da je Lee za potrebe same študije še enkrat, mislim, da že je bil to že 5. ali 6. prevod spisa, kaj storiti v angleščino, se pravi še enkrat ga je prevedel, zato ker po njegovem prepričanju, kot bomo takoj naprej videli, eden od temeljnih problemov ostaja tudi na ravni čisto konceptualizacij, se pravi na ravni samega prevoda določenih najpomembnejših terminov, ki jih seveda vsi poznamo iz tega spisa. Se pravi, Lee nam v tej svoji obsežni študiji ponudi izjemno podrobno kontekstualizacijo tako zgodovinskih kot političnih okoliščin, v katerem je nastajal sam pamflet. Zelo podrobno nam oriše celotno krajino vseh tistih socialistov in socialističnih časopisov, predvsem dveh, Delavska stvar in Delavska misel, proti katerim Lenin polemizira in ne nazadnje ponudi celo svoj, kot rečeno, prevod samega spisa in preko podrobne analize določenih pojmov, ki v njem fungirajo, pokaže, da je potreben res izjemen napor, da se prekopljamo skozi vse interpretativne zmote, ki so se nabrale v zadnjih 10 letih. Zanimiv je že zelo glasni izraz konspirativnost. V današnjem času ima konspirativnost neko zarotniško konotacijo, se pravi neko precej spletkarsko konotacijo. Če rečemo, da je nekdo konspirativan, to vsekakor ni neka pozitivna oznaka.
Ampak, kot lahko ugotovimo skozi Lijevo branje, je v bistvu to nek precej tehnični termin. Konspirativnost v resnici zaobsega cel nabor nekih veščin, ki so potrebne, da organizacija v ilegali v bistvu preživi. Zakaj v ilegali? Zato, ker legalno marsikaj tega, kar so pač poskušali bolševiki oziroma ruska socialdemokratska stranka še predtem početi, ni bilo legalno. Treba je pač nenehno imeti v mislih, da pač carizem, eden najbolj nazadnaških režimov takratne Evrope, ni teh najosnovnejših liberalnih svoboščin, svobode govora, svobode združevanja dopuščal. Skratka, šlo je pač za eksistenčno vprašanje neke organizacijske forme. In tudi to, tudi ta zelo glasen izraz profesionalni revolucionar, professional revolutionary, li pokaže v neki drugačni luči. On predlaga, da bi se prevajalo to raje kot revolutionary by trade, se pravi poklicni revolucionar kot nekdo, ki je v bistvu izvežban, izurjen v veščini revolucije, kar poleg konspirativnosti in drugih veščin, ki so pač potrebne, zaobjema še veščine agitacije, propagande in vsega možnega. Skratka, ko rečemo, da je to neka obrt, s tem tudi rečemo, da gre pač za nek set veščin, ki se jih lahko nekdo preuči, so pa v bistvu tako kvalitativno kot kvantitativno zahtevne, da se jim more ta človek pač popolnoma posvetiti. In zgolj in izključno v tem smislu gre za neko profesionalizacijo določenih kadrov. Skratka, nemogoče je, da bi nek delavec, ki 10, 12 ali celo 16 ur pač garal v tovarni, potem še, ne vem, 10, 12, 16 ur agitiral, pisal propagando in tako naprej. Ampak pri temu se ne bomo zadržali dlje, lahko vas samo še enkrat napotim na branje te fantastične knjige. Tisto, kar nas bo na tem mestu zanimalo, je predvsem politična kontekstualizacija tega spisa. Kajti temeljna predpostavka, na kateri gradi Li, je, da je bil Lenin skozi in skozi Erfurtovec. Ampak kaj to v resnici pomeni? V nemškem mestu Erfurt je imela nemška socialdemokratska stranka SPD leta 1891 kongres, na katerem so proslavili zmago nad Bismarckovimi antisocialističnimi zakoni in na njem sprejeli nov program. Erfurtovec je tako v bistvu nekdo, ki sprejema SPD kot model partije. Erfurtski program kot avtoritativno napotilo glede uvajanja socialdemokratskih politik in se hkrati zavezuje politični misli Karla Kautskega, ki je bil ena glavnih intelektualnih sil v osnovanju tega programa. Po prepričanju Lija, in mislim, da to precej dobro argumentira, je bil Lenin na vseh teh ravneh strastni Erfurtovec. Če mogoče malce skočimo naprej. Marsikomu bo znano, da se je Lenin seveda po zlomu druge internacionale, po temu, ko je nemška socialdemokracija glasovala za vojne kredite, seveda najbolj silovito možno izrekel proti Karlu Kautskemu. Ampak tu se mi zdi zanimiva interpretacija Lija, ki pač pokaže, čisto z neko tekstovno analizo, da tisto, kar Lenin v resnici zameri Kautskemu, je, da v nekem zgodovinskem trenutku, ko bi res terjal zvestobo svoje lastni misli in politični praksi, Kautski te zvestobe ni bil sposoben. Se pravi, Lenin skozi svojo kritiko Kautskega slika tega starega, dobrega Kautskega, pri katerem se je navduševal, ki ga je po vsej verjetnosti najbolj intimno poznal od vseh ruskih revolucionarjev, proti temu bankrotiranemu Kautskemu, ki je pač na poskusu zgodovine spodletel. Lenina sicer pogosto slikajo kot nekoga, ki je ruske aktiviste prepričeval, da množično demokratično gibanje, podobno temu na Zahodu, po carsko represijo enostavno ni mogoče. Vendar nihče v resnici ni bil tako naivan. Kot smo pokazali, to faktično ni bilo mogoče zaradi nesvobode združevanja, nesvobode govora in podobnega. Resnična razprava se je vrtela v bistvu okrog vprašanja, ali in v kolikšni meri so tovrstna načela sploh primerna za rusko stvarnost, ali in v kolikšni meri jih je vanjo mogoče unesti. Je karkoli, kar bi sploh spominjeno na množično gibanje, kot ga je imela nemška socialdemokracija v ruskih razmerah, sploh mogoče? Pritrdilni odgovor na to vprašanje je predpostavljal več zelo pogumnih, naravnost herojskih predpostavk glede zmožnosti aktivistov, profesionalnih revolucionarjev, da v ilegali gradijo partijo. Da jo vzdržujejo, da vzdržujejo vse državno politično organizacijo, ki bo sposobna pognati korenine v delavskih vrstah in se hkrati izogniti uničenju strani carske policije. In pa seveda vsem infiltrirancem, ki jih je pač tudi bogato v njihove vrste sejala ta ista policija.
Kljub temu, da se je ta razprava z razvojem ruske socialdemokracije močno spreminjala, pa pozicije Lenina glede teh vprašanj ni težko zaslediti. Vedno, povsod in konsistentno je bil globoko prepričan, da je mogoče zgraditi množično socialdemokratsko gibanje. Kot rečeno, je to predpostavljalo več herojskih predpostavk, tako glede stabilnosti ilegalnih organizacij, kot glede stalnega dotoka aktivistov v njihove vrste. Glede njihove pripadnosti stvari in zmožnosti, da se izognejo policiji in dobijo podporo, ne samo moralno, ampak tudi materialno, podporo in zaščito delavcev. Lenin je bil, kot rečeno, na stališču vseh teh predpostavk. Že samo dejstvo, da si je prizadeval za dvig profesionalnosti med ilegalnimi aktivisti, nazorno kaže, da je globoko verjel, da so aktivisti tega sposobni in da se jim bo to dolgoročno obrestovalo. To pa nikakor ni bilo stališče, ki bi bilo v tistem času splošno razširjeno. Napram tej podobi, ki jo slika Li, se je v praksi oblikovala učbeniška interpretacija spisa Kaj storiti. Vsaj od sredine 50-ih let prejšnjega stoletja naprej so se namreč začele pojavljati interpretacije, ki so našle svoje mesto v učbenikih in ta tekst posledično tudi interpretativno kanonizirale. Te interpretacije se osredotočijo na dva ali tri tako imenovane zloglasne odstavke, se pravi predvsem tiste o spontanosti, o profesionalnih revolucionarjih in vsem podobnem, ki jih na to neskončno krat reciklirajo in priko tega reproducirajo popačeno podobo leninizma. Akademski zagovorniki učbeniške interpretacije, recimo zgodovinjara Robert Servis in Richard Pipes, se praviloma osredotočajo na različne vidike revolucionarnega in delavskega gibanja v času, ko je nastajal Leninov pamflet. V njihovih analizah, kaj storiti, igra dvoumno vlogo. Po eni strani, nobeden teh avtorjev ne ponudi izčrpne analize samega spisa. Po drugi strani pa ta pamflet ponudi celo, po drugi strani pa za njih ta pamflet ponuja celotno narativno strukturo teh analiz. V in skozi Kaj storiti se naj bi Lenin prvič pokazal za to, kar v resnici je. In kot nekakšen čarovnik iz nič ustvari načela bolševiške partije. To seveda ni res. Neko podrobno branje pamfleta pač enostavno kaže, da Lenin tu seveda ni ničesar ustvarjal iz nič, ampak je bil zelo intimno prepleten z zgodovinskim trenutkom, z drugimi nosilci socialistične misli, s socialističnimi časopisi, skratka, ga iztrgati iz tega zgodovinskega trenutka pač pomeni zgubiti kakršenkoli pomen. Druga struja, ki se pojavi nekoliko kasneje, se pravi druga struja razumevanja pamfleta Kaj storiti, pa v bistvu vključuje marksiste, predvsem trockistične provenjence. V njihovih vrstah so Tony Cliff, John Molino in pa Paul LeBlanc in seveda še kakšni drugi. Ti avtori so pisali tako z vidika napada na zgornje uveljavljene učbeniške interpretacije, kot z vidika tega, da bi leninska načela približali samim aktivistom in gibanjem svojega časa. Do Lenina imajo kot trockisti ti pisci seveda veliko afiniteto, niso pa povsem nekritični. A kljub razlikam med njimi in zgoraj navedeno skupino akademikov, predvsem ameriških oziroma vsaj anglosaksonskih, po prepričanju Lars Lija med njimi vseeno ostaja tako močna interpretacijska sorodnost, da je tudi trockiste mogoče označiti za zagovornike učbeniške interpretacije. Zanje je značilna argumentacija v duhu, ja, kaj storiti, res izraža nezaupanje do delavcev, poudarja vlogo intelektualcev in tako naprej. Pa vendar, Lenin je imel prav, čeprav je bil malo enostranski in Lenin je kasneje svoje poglede močno spremenil. Skratka, učbeniška interpretacija akademikov ni tako prizanesljiva, po njihovem prepričanju je Kaj storiti globoko programska in organizacijska inovacija, nekakšna, kot smo rekli, ustanovna listina bolševizma in hkrati s tem izvor stalinizma. Kljub nunim razlikam se akademska in aktivistična interpretacija strinjata v tem, da je Lenin v tem spisu nehote dosegel originalni preboj na področju partijske organiziranosti, izumil nov tip avantgardne partije, ki je dramatično prelomila z vsemi tradicijami zahodnega socializma. Razlika med akademiki in aktivisti je tu predvsem na ravni ovrednotenja tega projekta, na ravni tega, kakšen predznak se daje temu projektu, kaj ta projekt kot tak je, pa v bistvu ni pod obrašajem oziroma precej podobni interpretaciji na tej ravni ustajata. Ampak tisto, kar se mi zdi, da v bistvu Li zelo učinkovito v tej svoji
monumentalni študij pokaže, je, da ta kanonski, ta dramatični preroški status, ki ga je ta spis dobil, v resnici ostaje precej neupravičen. Ta spis v vsakem primeru ni neka zadeva, ki bi jo bilo priporočati ljudem, ki se šele uvajajo v Leninovi misel, pa ne zato, ker mogoče na prvi pogled tiste misli, ki so tam nanizane, ne bi bile razumljive, ne zaradi tega Hegelovskega problema razumevanja, ampak enostavno zaradi tega najglobljega, najintimnejšega zgodovinskega trenutka, ki je tam skozi in skozi prisoten. Skratka, da sploh razumemo, kaj Lenin tam poskuša pisati, proti komu poskuša kontrirati, koga obtoža ekonomizma, s kom se strinja, s kom se ne strinja, je enostavno potrebno poznati vse te časopise, vse te ruske revolucionarje in zato pač ni naključje, da je Lee čutil potrebo, da pač napiše tako obširno študijo. Ker ko enkrat začnemo te stvari podrobneje brati, se pač izkaže neka izjemno pestra, široka, hkrati pa izredno kompleksna panorama tistega zgodovinskega trenutka, v katerega je Lenin interveniral s tem spisom. Zdaj, mogoče tudi vprašanje samega avantgardizma, se pravi tega, da pač je potrebna neka bojna linija poklicnih revolucionarjev. Tudi to ni nekaj tako zelo dramatičnega, tudi to je pač nekaj, kar je bilo izrazito prisotno že v vrstah nemške socialdemokracije, pri kateri, kot ustrajamo tukaj, se je Lenin močno navdihoval. Avantgardizem, ki se ga ponovadi pač meče kot neko psovko, kot tisto, kar je v bistvu povzročilo zlom partijske demokracije, po sami definiciji more biti demokratičen. Se pravi, zgodovinsko gledano imamo zelo veliko primerov, da pač neka odtojena avantgarda postane manj radikalna, bolj kompromisarska od baze, da bi pa postala baza manj radikalna od vrhuške, bolj kompromisarska, te primere si pa upam trditi, pa precej težje najdi. Se pravi, da avantgardizem, revolucionarni avantgardizem kot tak v resnici zaživi, da pač v praksi fungira, kot bi v resnici mogel, po definiciji mora biti demokratičen. Kako se je to na dejanskem primeru Sovjetske zveze odvijalo, se mi zdi, da lahko samo napotim na še zmeri neprekašene študije Marijana Britovška, predvsem boj za Leninovo dediščino in pa Stalinov termidor, se mi zdi ta dve študiji, ki zelo podrobno pokažeta te frakcijske boje, boje različnih skupin znotraj Ruske komunistične partije in kako dolg, kako prekleto dolg je bil ta boj. Ne? Enostavno od leta 24 pa vse do prve polovice, jaz bi celo rekel, da v bistvu vse do teh velikih čistk je ta boj trajal. No? Šele takrat je pač Stalin tudi fizično eliminiral vso svojo opozicijo. Ampak vendarle, ključno organizacijsko vprašanje je torej, kako ohraniti zdrav odnos med neko nujnostjo operativnosti same organizacije, se pravi preprečevanjem tega, da bi organizacija postala nekakšen debatni krožek, ter med nevarnostjo okostenelosti, torej tem, da od demokratičnega centralizma ostane samo še centralizem. Samo kritično lahko gotovimo, da socializem na tem področju izkazuje manko regenerativne sposobnosti in zanimivo je že to, da se skozi skoraj celotno obdobje sovjetske zgodovine na ključnih pozicijah izmenjujejo samo predoktobrski bolševiki, se pravi tisti bolševiki, ki so bili v partiji aktivni že pred oktobrom 1917. Se pravi tako imenovani stari revolucionari. Absolutni rekorder, čigar novo biografijo bomo v kratkem dobili, je stalinist Lazar Kaganovič, ki mislim, da je skoraj da preživel Sovjetsko zvezo. Mislim, da je maja 91 umrl, Sovjetska zveza je pa nekje jeseni razpadla. Tako da ta človek je dejansko tako dolgo življenjsko dobo imel. In Mihail Gorbačov je bil v bistvu prvi in edini, ki ni bil predoktobrski bolševik, pa smo videli, kako se je to obneslo. In enako je veljalo tudi v drugih državah v Jugoslaviji. Ni prišlo do, recimo v Jugoslaviji, ni prišlo do ustreznih mehanizmov učinkovite politične reprodukcije, ki bi poskrbeli za menjavo generacij po umiku revolucionarne garde. Takšni mehanizmi bi verjetno morali predpostavljati omejitve mandatov in podobne kontrolne točke, kar je ponovno področje,
ki se ga bo v okviru potencialnih socialističnih projektov v našem času še potrebno lotiti. Se pravi, torej, če želimo ponuditi resnično demokratično alternativo, so to neka temeljna vprašanja, na kateri bo potreben nek socialističen odgovor. Na tem mestu bi se še enkrat vrnil k spisu Kaj storiti, mogoče z nekega malo drugega konca in predvsem se tukaj naslonil na Engelsovo knjigo Socializem znanstveni in utopični. V njem v bistvu Engels zelo lepo pokaže to zgodovinsko poklicenost delavskega razreda. Tisto, kar v bistvu prežema projekt nemške socialdemokracije in pri čemer se v bistvu tudi sam Lenin seveda zelo navdihuje. Po Engelsu je proletariat razred, ki je poklican k dejanjem. Natančneje razred, ki je poklican k velikim dejanjem. Naloga znanstvenega socializma pa ni samo v tem, da ozavesti to poklicanost, temveč tudi in predvsem v tem, da skozi propagando in agitacijo zavest o tej poklicanosti tudi praktično v dejanji. Znanstveni socializem zato proletariatu govori zgodbo o njem samem, o njegovi preteklosti in zgodovinskih pogojih, v katerih je nastal. Se pravi, tle smo se na začetku referirali tudi na vse te Spartakove boje, kmečke opole in vse to. O njegovi sedanjosti in izkoriščenju, ki ga trpi, tu je seveda čudovita Engelsova študija položaja angleškega delovskega razreda, ter o njegovi prihodnosti, torej o osvobajanju sveta, naloga, ki je še kar in ponovno pred nami. Ker je ta zgodba mišljena kot navdih za pripravo pri velikih dejanjih, ki čakajo delovski razred, je njeno pripovedovanje predpogoj za osvobajanje sveta, tako Engels. V tem smislu je bila takrat splošno razširjena in sprejeta formula zgodovinske združitve, torej združitve socialistične politike in delavskega gibanja. Šele skozi takšno združitev se bi lahko začelo resnično osvobajanje sveta. Socialdemokrati takratnega časa so globoko verjeli, da je socializem neizbežna zgodovinska nujnost in nezamisljiva tragedija bi bila, če se ne bi udejanil. Se pravi, kljub njegovi neizogibnosti se je za njegovo udejanjenje potrebno truditi na vsakem koraku, izkoristiti vsako priložnost, ki je na voljo za širitev socialistične hegemonije. In v tem duhu sta tudi Marx in Engels nemški socialdemokraciji svetovala, da morajo izkoristiti prav vse mogoče volitve, tudi če ne obstajajo nikakršne možnosti, da bi bili na njih v resnici izvoljeni. Kljub temu morajo delavci na kandidatne liste postaviti svoje ljudi in na ta način ohraniti neodvisnost, prešteti svoje sile in javnosti vedno znova predstaviti svoje revolucionarna stališča. Vse to je bilo v skladu z načelom dolgega revolucionarnega razvoja, ki se ga je SPD, se pravi nemška socialdemokracija, v praksi držala do črke. In bila pri tem v resnici fantastično uspešna. Na svojem vrhuncu je imela ta stranka, partija, namreč 2,5 milijona članov, 90 partijskih dnevnikov, skoraj 3000 plačanih funkcionarjev, 9000 predstavnikov podeželskih občinskih upravah in tako naprej. Omenili smo že tako imenovano združitveno formulo. Formulo, na kateri imamo na eni strani ljudi, ki za preživetje vsak dan prodajajo svojo delovno silo, torej delavce, na drugi pa socialistično opcijo, ti dve komponenti je potrebno združiti. Seveda pri tem ne gre za neko mehanicistično združitev, ampak za organsko. Tu je še cel kup umestnih in podpornih institucij, predvsem so tu pomembni sindikati. Ampak v grobem bi lahko parafrazirali Kanta in glede usodnosti in nujnosti te združitve zapisali. Delavci brez socializma so slepi, socializem brez delavcev je prazen. Zelo pomembno in v nasprotju z neko splošno predstavo bolševikov kot revolucionarnih zarotnikov je tudi to, da so se še kako dobro zavedali, da se je treba udeleževati vseh legalnih oblik boja, tudi in predvsem volitev. Ilegalne oblike ter konspiracija pa so bile v danih razmerah pač oblika vzdrževanje organizacije pri življenju. Na tem mestu bi se želel dotakniti vprašanja socialistične hegemonije, ki je bila prav tako eden od temeljnih momentov tako imenovanih erfurtskih načel, načel po katerih je delovala nemška socialdemokracija, načel po katerih se je navdihoval tudi sam Lenin. Glede hegemonije, ki jo danes večina razume kot Gramsčev izvirni doprinos k marksistični teoriji, namreč velja počrtati, da je bila ta v Leninovi misli ukoreninjena že zdavnaj pred Gramsčem. Zanimiva pa je tu sprememba naglasa, ki se zgodi. Kajti, če je pri Leninu hegemonija sredstvo proletariata, s katerim se lahko doseže velika dejanja, o kateri govori Engels,
Gramsci v hegemoniji vidi predvsem sredstvo buržoazije, ki nam preprečuje ta ista velika dejanja. V primerjavi z Gramsciem, ki je izpostavil optimizem volje in pesimizem intelekta, se zdi, da Lenin verjame tako v optimizem volje, kot v optimizem intelekta. V tem smislu dobro in zgoščeno opredelitev takšne partije podaja Geoff Ellay. Po njegovih besedah gre pri partiji, za katero si je zauzemala nemška socialdemokracija in Lenin, za neodvisno množično delavsko partijo. Če to razčlenimo, neodvisno, ker je organizirana ločeno od liberalnih koalicij. Množično, ker terja široko podporo in nenehno javno agitacijo. Delavsko, ker gre za razredno organizacijo in naposled partijo, ker gre za trajno, centralizirano, organizirano in programsko usmerjeno vse državno delovanje. Tisto, kar je presenetljivo, da Ellay takšno koncepcijo zoprstavlja leninskemu oziroma erfurtskemu modelu partije, ko pa je izgora iz razvidnega in tega, kar smo neštetokrat poskušali danes poudariti, da je prav to erfurtski oziroma leninski model partije. Zanimivo je, da podobno kritiko, oziroma ki je v resnici obramba Lenina pred Leninom, najdemo tudi v knjigi Petra Hudisa, Marksov koncept alternative kapitalizmu. Kot fusnota bi želel samo to povedati, da nas bo Peter Hudis junija tudi obiskal, imel svoje predavanje, tako da moja kritika njega ne odvrne, človek je enkratno študijo Marksov koncept alternative kapitalizmu napisal in v vsakem primeru se ga bo splačalo poslušati. Pa vendarle, po Hudisovih besedah že Marks zavesti izkoriščenih, torej zavesti delovskega razreda, ne enači z revolucionarno teorijo, kar seveda drži. Sledna v vrstah množic namreč ne vznikne spontano, ampak je rezultat zahtevnega konceptualnega dela strani revolucionarnih teoretikov. Revolucionarna teorija mora artikulirati in graditi na zavesti množic, vendar je ni mogoče zvesti na njo. Če bi ti dve zadevi preprosto sovpadali, potem bi bilo Marksu ali komorkoli drugemu nemogoče razložiti objektivnost njihove subjektivne vloge kot teoretiko. Z drugimi besedami, razredna in socialistična zaves, ki spontano vznikne na strani množic, je ključnega pomena, a kljub temu ne ustreza povsem revolucionarni teoriji, ki omogoča razkritje teh kompleksnih form in dinamike kapitalizma, kot tudi oblikovanje alternative samemu kapitalizmu. Kot smo poskušali pokazati zgoraj, Hudis tu ne govori o ničemer drugem kot o formuli združitve. Ko kritizira Lenina, udira na odprta vrata. O pomembnosti udeleževanja na volitvah se v spisu Levičarstvo, otroška bolezen komunizma, napisanem leta 1920, torej v drugem letu obstoja tretje internacionale oziroma kominterne, o kateri smo že prej malce govorili, razpiše tudi Lenin. Se pravi, to je čas, ko so številne članice kominterne s svojim ultralevičarstvom poskušali dokazati, da so bolj bolševiške od bolševikov. Lenin s pozivi kot povedi partijske organizacije in sodelovanjem v buržoaznih parlamentih ostro obračunal. Lenin poudari, da je legalne oblike boja nenehno potrebno združevati z ilegalnimi in da se je potrebno udeleževati tudi reakcionarnih parlamentov in sodelovati tudi v vseh drugih nazadnjaških ustanovah meščanske države. Vse institucije so polje boja. Vseh je mogoče in se moramo boriti za hegemonijo delovskega razreda. Nemškim tovarišom, ki so razglašali, da se je parlamentarizem zgodovinsko preživel, je odvrnil, da je to s propagandnega stališča sicer prav, a da je temeljno vprašanje, če se je parlamentarizem politično preživel. In takole zapisal. Za komuniste v Nemčiji se je parlamentarizem seveda politično preživel. Toda zadeva je prav v tem, da ne gre smatrati, kar se je preživelo za nas, da se je preživelo tudi za razred, preživelo tudi za množice. In naprej. Dokler niste dovolj močni, da bi razgnali meščanski parlament in vse druge reakcionarne ustanove, morate delati v teh ustanovah. Prav zato, ker so tam še delavci, ki jih sleparijo duhovniki in pritiska podeželska zaplankanost. Sicer vam grozi nevarnost, da postanete navadni gobezdači. Lenin je neizprosen do vseh tistih, ki bi radi preskočili težko nalogo izkoriščanja reakcionarnih parlamentov za revolucionarne namene. Hočete ustvariti novo družbo, pa se bojite težav pri ustvarjanju dobre parlamentarne frakcije iz prepričanih zvestih junaških komunistov v reakcionarnem parlamentu.
Mar ni to otročerija? O tem posebnem zgodovinskem momentu, v katerem je pač ponovno mogoče resno in temeljite govoriti o socialistični politiki, pa je v bistvu v Neue Rheinische Zeitung zelo eksplicitno pisal že Marx. Tam poudari, da v času splošnega blagostanja, ki omogoča hiter razvoj produktivnih sil, kolikor je to pač mogoče znotraj buržoazne družbe, ne more biti govora o nobeni revoluciji. Revolucija in govor o njej sta mogoča le kot rezultat nove krize. In tu sem v bistvu zelo kritičen do, recimo, Janisa Varoufakisa, levega kenezijanca, precej znanega, ker njegovo stališče je pravno obratno. On je pač v določenih svojih nastopih govoril o temu, da danes pozivati k neki revoluciji ali pa radikalnejšemu prelomu z obstoječim redom je nespametno. Da tisto, kar je danes potrebno narediti, je v bistvu neka pacifikacija in potem, ko pač stvari spet stečejo svoj nemoten tok, potem bomo pa naredili revolucijo. To se mi zdi neka res usodna zmota, ker če kaj smo poskušali tekom tega predavanja pokazati, da šele danes je v resnici mogoče govoriti o stvareh, o katerih govorimo, da šele danes je mogoče tudi organizacijsko vzpostavljati nove institucije socialistične hegemonije in da je pač to tisti zgodovinski trenutek, ki je izredno usoden, ki vkolikor ga zamudimo izredno veliko. Bomo še par stvari pustili za razpravo. Tisto, s čemer bi v bistvu želel zaključiti, je predvsem to, da to, kar se meni zdi, da je v bistvu danes na dnevnem redu ob vsem govoru o socializmu, pač ni samo vprašanje ideologije, ampak je pač tudi neko izrazito materialno vprašanje, vprašanje pač institucij, organizacij v tem najširšem smislu gradnje socialistične hegemonije, se pravi ne samo nekih političnih, kulturnih, ampak tudi športnih, vseh mogočih institucij, se pravi, morajo obstajati, ponovno morajo začeti obstajati tudi socialistična športna društva in tako naprej. To se mi zdi tista prava socialistična hegemonija, skratka ne sme biti nobenega prostora pod soncem, ki bi ga prepustili buržoaziji. Da pa to ni samo spisek želja, se pravi, moramo delati tudi na temu, da pač ne gre tukaj samo za grajenje neke ideološke fronte, ampak tudi grajenje neke fronte, ki bo materialno ukoreninjena. In tu se mi zdi, da nam je lahko pač izkušnja nemške socialdemokracije, saj v tem smislu, kot jo je pač sam Lenin zagrabil, v tem smislu, ko pač ni bankrotirala na predvečer Prve svetovne vojne, nam je lahko v velik navdih. Se pravi, neka množična vsedržavna organizacija, ki tudi v primeru, ko so določeni delavci odpuščeni, ima svoje sklade, ki lahko tem delavcem pač čisto materialno pomagajo, da, recimo, če govorimo o današnjem času, plačajo položnice, poskrbijo za svojo osnovno reprodukcijo in s tem pač se razkadi tisto žalostno stanje, ki smo jim danes priča, stanje, ko je pač na spisku 15 slovenskih, dobrih slovenskih rentabilnih podjetij, na spisku za privatizacijo, ko je pač splošen sentiment med delovstvom teh podjetij, da je bolje biti tiho, pa mogoče sikira ne bo padla name. Kot nas uči zgodovina kapitalizma, sikira seveda pade na vsakogar, ampak če je delovstvo združeno, se pač da temu oblastniku sikiro iztrgati in jo z njo samega pokončati. Hvala lepa. Ta znani rek od Marksa, pač se zgodina se, da dogodi vse dvakrat, prvič kot tragedija, drugič kot farsa, ne, zdaj, da to je tudi recimo za nedavnimi stavimi tudi je tudi postalo precej vidno, da pač ta rek še vedno drži, da pač zgodina se še vedno ponavlja, ne, in recimo tudi zdaj smo priča raznim solidarnostim, pač ki se pač hoče socialna demokracija pač okrepiti, se predstaviti
v nekoliko bolj humani republiki, čeprav kakšni stranki se da danes to v bistvu še manj uspejo, kot etablirane stranke, ker v bistvu imajo še, ker v bistvu imajo tako zelo šampaste in javne nebojem, tako ok, to nikdo ni tako pisam. V bistvu, kako se zdaj s tem zapopasne, ker v bistvu Slovenija dala za razliko od ostalih bivših jugoslovanskih republik je dala drugačno tranzicijsko pot, ne. Kot verjetno tudi sam veš, je tudi privatizacija ni bila to ravno mila, ni bila pa tako grozna kot v drugih državah, ne. Se tudi recimo sam veš, da v Srbiji so imeli pač brutalno privatizacijo javnega šolstva, tam Hrvati tudi, recimo, pa tudi druge postsocialistične republike, recimo Albanija, ki je imela zelo, ki je imela katastrofalne Ponzi scheme, ki je dejansko država pred pripravila tako dejansko na rob bankrota oziroma državljanske vojne. Bez tudi divje privatizacije v Rusiji, ne vem, razni teh kohozov, ko si dobili razni bivši KGB-jevci, ki so jih svoje s političnim parketom. Mislim, v bistvu, kako začeti, no? Bi bilo, če se ena enostavna vprašanja. Ok. Ja, se absolutno strinjam. Mislim, kot aktiven član inicijative za demokratični socializem pa Delavsko-Pankrške univerze imamo precej intenzivne stike s tovariši po Balkanu pa tudi drugod po Evropi, tako da temu lahko samo pritrdim, pač položaj je pri nas strukturno gledano, objektivno gledano vendarle boljši, čist politično ekonomsko, kot pa marsikakšni od teh držav v nekdanji Jugoslavije, ena bolj katastrofalnih zgodb, je tukaj Makedonija tudi, v kateri tudi izredno malo slišimo, pa se neka zelo surova neoliberalizacija tam dogaja, koalicijska skorda fašistična država se vzpostavlja. Tako da, to je pač seveda zelo presunljivo, pretresljivo, kako se s temi tovarišnimi tovarišicami pogovarjaš in tisto vprašanje, kje začeti, je tam še toliko bolj pereče. In tukaj se mi zdi, da pač smo vendarle v naši državi v nekoliko boljšem položaju. Ni pa nujno, da se bo ta položaj prav dolgo še obdržal. Mislim, te sile, ki pač težijo od privatizaciji, k neoliberalizaciji, se mi zdi, da so danes morda močnejše kot kdajkoli prej. Prav zato, ker se pač ta trenutna slovenska vlada Alenke Bratušek kaže kot neka umirjena, racionalna vlada in prav zato se mi zdi, da obstaja res izjemno velika nevarnost, da se bo teh 15 zelo strateških podjetij, ki so pač v državni lasti privatizirali. Tako da zdi se mi, da pač, če se bodo te procesi dejansko uspešno izvedli, uspešno z vidika kapitala, bo precej težje. Problem je tle, da je pač jasno, da tudi čisto po sami kapitalski logiki tle zelo težko najdemo argumente za privatizacijo teh podjetij. To so pač rentabilna, dobičkonosna podjetja, ki jim bodo te novi tuji lastniki kupnino poplačali v par letih. In jasno je, da v bistvu iz tega novega evropskega centra, iz Brusla, iz Berlina, pač prihajajo napotki, ki se jih gospodari sami ne držijo. Po zadnjih informacijah zelo verjetno bo nemški Telekom, tisti, ki bo pač kupil slovenskega, ampak seveda nemški državi ne pade na kaj pameti, da bi pač do konca privatizirala nemški Telekom, ampak ga pač v neki imperialni maniri pač širi in znamo je tudi, da ima pač ta nemški Telekom večino balkanskih Telekomov že v lasti, da prihaja do izjemno surovih kršitev delavske zakonodaje in mislim, da je zdaj celo primer, ko sta se pač nek črnogorski in ameriški sindikat že povezala proti nemškim Telekomom, ker pač poskušajo totalno izriniti kakršnokoli delovsko pobudo. Skratka, tisto, če se sem hotel pridati, pač, da ja, tle je to zdaj zelo neko konkretno bojno polje, ki se nam je odprlo. Problem je pač tle tudi neke medijske ofenzive, ki je bila očitno že precej uspešna. Po zadnjih raziskavah, kakor sem jih zasledil, je precej še delež prebivalstva oziroma tistih, ki so bili vprašani, kar naklonjeni nekak privatizaciji, se pravi, kot da ne bi bila privatizacija tista čarobna palčka, ki bo rešila strukturne probleme kapitalizma, prav nasprotno. To je tista čarobna palčka, ki bo legalizirala to stanje.
tista palčka, s katero pač ne bo več mogoče reči, to je korupcija, ne, to so privatni lastniki, pač slaba bilanca letos, lepega. Tle je tudi zelo pomembna, vendarle tudi medijska bitka, no, pri vprašanju socialistične hegemonije, no. Ker mi imamo vendarle tu pri nas srečo, se mi zdi, da še obstaja nek levo liberalni medijski prostor, znotraj katerega se da mogoče tudi kakšne leve ideje občasno lansirati, medtem ko ta prostor, če se vrnemo na začetek, v drugih državah nekdanje Jugoslavije, bistveno bolj zaprt. Obstajajo sicer tam recimo kakšni lastni mediji, recimo Hrvaška izdaljena, Diplomatika ali pa Halter, takšni mediji, ki pa mi po drugi strani nimamo, ampak vendar ne. To ne vem, če sem odgovoril na tvoje vprašanje, kje začeti. Zdi se mi, da pač... Ja, se niti ne moreš, v bistvu. Ja. Tako smo mi zdi, da se niti ne moreš, ker to imamo v bistvu, ker itak je to več pasno vprašanje. Ne? Ja. Gre se tudi za vprašanje tudi akademske sfere, ne? Ker je nemalo profesorje, recimo, ki so 90 leti praktično, čez noč spremenili pač platformo, recimo imel smo šanje se slišati, glede na to, da nas je kar, da nas je vsaj par sociologov tu, imel smo šanje se slišati nedavno na sociološki dnevi sociološkega društva, pač profesora Krambergera, ki je že začel malo bolj jasno zagovarja, pač uveljavo trde, ne. In to seveda s takšno argumentacijo, da dejansko pač mi bomo lahko analizirali trg samo če ga bomo spustili, pač v naš politični prostor sam. Preko še bih omenil, nemški telekom, mislim, na Zahodu so že dejansko ugotovili, da dejansko če je popolna privatizacija velika za katastrofa, se je tudi nemalo dokumentacije na to temo, recimo privatizacija vode po nekod na sever Portugalske, ker je pač sledila 400% podražitev pač komunalne vode, potem, ko se recimo outsourcali vzdrževanje, ne vem, vlakov, oziroma pač te železničarske infrastrukture v Britaniji, ki rezultira tem, da pač te outsourcene firme niso redno pravile vzdrževanje in so bile razne nesreče in tudi fotki miru, tako da tam so nekako to. Če lahko malo, če lahko tako reči, pač je malo gnilo kompromisna varianta pač javno zasebnega partnerstva, so pač vzpostavljene. Tega mi še nimamo tukaj, ne? Ja. V bistvu mene najbolj skrbi, kako odreagira prejim prije do tega, ne? Ker pač, to zdaj mislim, da ne vem, ker tudi dejansko recimo pred sedanje vlade, ki je dejansko najbolj značilno potem, da je edina vlada zdaj, ki ne uporablja pač demagogije v svoji javni sobi, pač dejansko skoraj da odkrito zagovarja privatizacijo ukrepa, ampak še vedno, mislim, to sedi zaradi tega, bi že moral biti vsaj največja buna, ampak še vedno ni, mislim, še vedno, ne vem, smo zdaj po zimi, smo lahko pričali nesrečali na kuhanem vinu, pa na demonstraciji proti korupciji, ne? Ja, jaz sem tle res na stališču, da pač to dolgotrajno, mukotrpno organizacijsko delo potrebno. No. V take spontane mobilizacije, ko smo jim bili priča pri nas, pa tudi drugod, ker sem jih prej našteval, pač so lepa stvar, ki se zgodijo, ampak še lepše, pa še bolj učinkovito, pa pač je, če obstajajo neke organizacijske forme, ki lahko ta vse splošni potencijal in izbruh nezadovoljstva pač kanalizirajo v neke kvalitativne spremembe. Ker če ne, pač je to kot nek val, ki brukne na obalo in se potem spet umakne nazaj v more. Ne. Gre pa pač za to, da se pač te buržoazne okope dejansko zlomi. Ne. In tle pač, ne vem, koliko hitreje se pač te stvari da delati. Zdi se mi, da pač nekaj je jasno. Ne. Od te neoliberalne ofenzive od 70-ih naprej, je levica pač doživela nek scenarij požgane zemlje, mislim, čisto institucionalno se pač tle ni več dogajala neka reprodukcija, mislim, tisto, kar je pač preživelo še od levice, je bil nek akademerijat, mislim, pač neki, kot da v nekam izgnani levičari, mislim,
kot neka realna množična sila levica pač v zadnjih desetletjih ni obstajala na vsej Evropi. Se pa, mislim, ne bi želel v tok deprimirajočih tonih zaključiti, se mi pa zdi, in to je bila pač upam, da tudi neka osnovna poanta tega predavanja, da se pa pač ogromno dogaja, da se stvari vendarle zelo hitro odvijajo, da od leta 2008 naprej so se malo še kakšne spremembe zgodile, ampak očitno hitreje ne gre. Ja. Še kakšno vprašanje mogoče? Mogoče ja. Tole, kako ohraniti to neko demokratičnost stranke do demokratične partije, oziroma pač neko povezanost s delovskim razredom, ker se pač rado zgodi, da pač politične stranke to hitro odstope od svoje volilne baze. No, pač kakšne ideje? Ja, po mojem je to predvsem organizacijsko vprašanje. No? Mislim, kako zagotoviti, da pač čisto znotraj partije, če pač to nek delegatski sistem, da se mislim, vsaj za začetek, dokler to ni bilo organsko rešeno, pač čisto na ravni nekih kvot to zagotoviti. Ne? Mi smo imeli par tednov nazaj čudovito predavanje Luke Bogdaniča, hrvaškega marksista o zgodovini italijanske komunistične partije, kjer prav na to upozori, da potem v teh zadnjih izdihljajih je, mislim, da bila med delegati samo še ne vem, nekih 20 ali 30 odstotna zastopanost delavcev. Vse druga so bili v bistvu potem že neki uradniki, birokrati, partijski. In, to pa je lahko tisti žalosten primer, ko potem tudi baza postane odtojena. Okay. Če ne, se vam še enkrat zahvaljujem za udeležbo, pa nas vidimo na naslednji evropski.